Leto 2014 se počasi poslavlja in Športna zveza gluhih je glede na letošnje športne uspehe podelila priznanja za najboljšega športnika leta, najboljšo športnico leta ter ekipo leta. Za najboljšo športnico leta je bila izbrana Sabina Hmelina, ki se je letos udeležila Evropskega prvenstva gluhih v bowlingu v Avstriji in od 74 tekmovalk osvojila 25. mesto v skupnem seštevku. Laskavi naziv športnika leta 2014 je pripadel mlademu tenisaču Marinu Keglu, ki je v letošnjem letu po odprtem mladinskem prvenstvu ter številnih osvojenih rezultatih prišel na prva 3 mesta na različnih turnirjih. Ima tudi največ zaslužnega oče. To priznanje mi veliko pomeni, veliko se vsi in vsak dan treniram s svojimi rezultati, sem zelo zadovoljen. Naslednje leto imava kar nekaj velikih ciljev. Največji cilj je dobra uvrstitev oziroma dober nastop na svetovnem teniškem prvenstvu gluhih, ki bo v Nottinghamu v Angliji. Potem cilj je seveda tudi pred domačo publiko v Portorožu na tradicionalnem, zdaj že drugem mednarodnem turnirju gluhih, ki bo potekal konec meseca maja. Potem imava še nekaj turnirjev gluhih, ki se tradicionalno udeležujejo vsako leto, in pa seveda ne smemo zanemariti tudi tega, da Marino nastopa tudi v konkurenci slišečih, kar je v bistvu zelo težko, ampak s trdim delom in voljo se da te stvari tudi nekako izpeljati. No, tako bo Marino začel tekmovati v seriji Futures za boj za prvo točko ATP, to se pravi mednarodni turnirji serije Futures in tako naprej. Bomo videli, jaz upam, da bo sezona uspešna, vsaj tako, kot je bila dosedanja, letošnja.
Kar se tiče financ, ne, vedno je težko. Po svojih najboljših močeh nam pomagajo Zveza za šport invalidov, Paraolimpijski komitej, potem je tudi tu Olimpijski komitej Slovenije, ki bo verjetno, nimamo še rezultatov, verjetno bo tudi letos dobil olimpijsko štipendijo. Dosegel je status mednarodnega vrhunskega športnika, kar nam prinaša tudi nekakšne ugodnosti, predvsem pri zavarovanju, se pravi športnem zavarovanju. Potem tudi naši stari stalni sponzorji ostajajo nam zvesti tudi v naslednjem letu, kot sem že dobil podatek. Pomaga nam tudi Športna zveza gluhih, Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije in tako naprej. Predvsem pa še vedno ostaja velik del tega finančnega zalogaja na plečih, se pravi domačih. Predvsem babica in mama sta zvesta sponzorja. Za ekipo leta 2014 je bila izbrana kegljaška dvojica Tomaž Klemen in Aleš Peperko. Kegljača sta na letošnjem evropskem prvenstvu gluhih v Celju v konkurenci moških dvojic osvojila srebrno medaljo. V letu 2015 gluhe športnike in športnice čakajo velika tekmovanja. Med prvimi se bo naša mlada smučarka Anja Drev udeležila zimske olimpijade gluhih, ki bo od 26. marca do 5. aprila 2015 v sibirskem mestu Kanty-Manjinsk. Košarkarji se bodo udeležili svetovnega prvenstva gluhih v košarki od 1. do 11. julija 2015 na Tajvanu. Naš atlet Tadej Enci bo tekmoval na evropskem prvenstvu gluhih v atletiki, ki bo od 20. do 25. julija na Poljskem.
Mladi tenisač Marino Kegl bo nastopil na svetovnem prvenstvu gluhih v tenisu, ki bo potekalo od 21. do 26. julija 2015 v Nottinghamu v Angliji. Jeseni se bo reprezentanca bowlinga udeležila svetovnega prvenstva gluhih v bowlingu v Bologni. Za konec še želja predsednika Športne zveze gluhih Slovenije Roberta Žlajpaha za leto 2015.